Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav. Gostimo eminentnega gosta, naš gost je Rajko Stropnik. Poznan je kot glasbenik, avtor skladb, katere odsevajo našo dušo, naše krajine, koroške krajine, so rahlo nostalgične in zelo realistično vizionarske. Izhajajo iz našega prostora in se napajajo v našem koroškem prostoru, segajo pa k našim koroškim Slovencom sosedno Avstrijo, imajo tudi mnogo širše sporočilo. Rajko Stropnik z vzdevkom Rajmi je tudi vrhunski poznavalec gob, promotor zdrave prihrane in še kaj bi lahko navedel. Pa lep pozdrav našemu gostu, Rajku Stropniku. Ja, prav lepa hvala, da ste me povabili. Upam, da gledalcem ne bom preveč zopern s tem svojim izvajanjem, se že naprej upravičujem, če ne bo kaj tisto tako lofalo, ko mora, no. Upam, da bo, no. Najin pogovor bo teko, predvsem se bomo osredotočila na glasbeno pot, ki je na nek način razkriva vaš karakter, kateri klenega korošca, ki pa se ne ograjuje znotraj oskih meja. Vaš horizont je tako rekoč brez meja. In vaše videnje problematike nima meja, sega zelo daleč na raznovrstna področja. Ansambl Vibracije je bil prvič, ki je v spredje postavil Rajka Stropnika. In vprašanje, ki iz tega sledi v času nastanka vibracij, so bile za današnji čas na področju glasbenega ustvarjanja nepojmljive razmere. Pa bi morda malo opisal tisto obdobje, pa povedal, kako se te bi rekel, prve zametke nastajanja tega ansambla in tega glasbenega ustvarjanja. Ja, jaz sem že, ko sem hodil v osnovno šolo, imel veselje do petja. Vse sem sodeloval po raznih zborih. Kasneje pa, ko sem začel tudi gledati televizijo, pa predvsem poslušanje plošč, mi je takoj postala všeč ta muzika Beatlov, Rolling Stonesov, Shadowsov še prej. Biti živzo in tako naprej in sem se odločil, da bom poskusil tudi to izvajati. Ne? To je bilo leto 1965, ko smo mi stopili na plan ansambl Vibracije. To so v glavnem bili v prvi sestavi moje bratje in imel sem pač še kar težave z bratje, da sem jih pripričal od pravilnost tega. Namreč ljudje zelo radi hočejo improvizirati, jaz sem bil pa zelo strog, sem zahteval, da se ljudje naučijo note in da igramo po teh. Kljub temu pa mi je uspelo, da sem spravil skupaj dober ansambl. Zanimivo, da vam povem, ko smo prvič nastopali v domu železarjev na Ravnah v kavarni gor, tisto vozvočenje sem ga tudi sam izdelal, ker sem se tudi s tem ukvarjal v življenju, za izdelavo razno sprejemnikov, dajnikov in vračevalcev. V dvorani je bil takrat to, rekel, en tak prvi primer, da so fantje s kitarami gor na odru stali pa zbobni. Vam povem tak vtis prvi. Dvorana, kavarna je bila popolnoma prazna, pred vrati pa truma ljudi. Ne? In zdaj so vsi čakali, kaj se bo dogodilo, kaj se bo dogajalo. In jaz sem takrat imel tako ozvočenje, ki sem ga sam izdelal. Najbolj močne vrčevalce imel 16 vatov, to je bilo solo kitaro. Brez kakih umetnih odmev, ampak je dvorana takrat bila čisto prazna in je dejansko odmevalo. Se spomnim, da sem igral melodijo Johnny Guitar in da je tisto odmevalo. In vam povem, v trenutku so se vsuli noter ljudje v dvorano, tako da je mogel moj brat, ki je bil inkasant, še enega najed, da sta lahko oba spravila ljudi noter. In takrat sem tudi med drugim, da vam povem, za večno zgubo tremo, ker ravenska publika je bila zelo zahtevna. Vem, da so razni ansambli, ki so prihajali na Koroško, bili časi tudi žvižgani. Nas so vas prijeli zelo toplo in lepo in mislim, da je bil takrat, da je bil takrat krst, ki je bil praktično za nas uspešen. Ne? Kot ste rekel, takrat je prihajala ta glasba iz Zahoda in to so bili tisti prvi zametki in svoj vrstni revolucionarni pristop. Skratka, na vseh področjih je bilo potrebno uporabiti neko vrste ustvarjalen pristop. Že nabava vseh inštrumentov, pa tega je bilo veliko zahtevno početje, sočasno pa ste tudi omenili, da ste ozvočene pa sam napravo. Skratka, tu je od vas že kar postavilo
en močan izziv, da se je ta zadeva lahko sploh realizirala. Namreč bilo je tako, mislim, takrat so naši kraji bili bolj navajeni na tako narodno-zabavno muziko. No, bili so tudi fanti te doline, ki so imeli malo drugačno muziko, ampak mi smo imeli pa popolnoma drugačen pristop s kitarami, ne, se pravi, a la Beatles, Rolling Stones, Shadows. In je bilo to zelo zanimivo in so tudi ljudje, namreč jaz sem bil na Prevalji takrat rojen tam doma, nastopil sem pa prvič v Ravnah, ne, in tudi sem se jaz vedno počutil državljan Koroške, bi rekel, ali pa krajan obeh krajev. In bil sem zelo vesel, da so nas Ravnčani tako toplo sprejeli. In mislim, da to bilo dejansko za nas pravi začetek. No. Vaša glasbena pot je šla strmo navzgor in zasledili smo kar nekaj vaših odmevnih glasbenih produkcij, kasneje Jarmak, takole v nadaljevanju jo bolj poznamo od Plibarka do Trabarka, potem pa Karavanke, pa Hanzej, pa to so res pesmi, pa vaša produkcija, ki je zaznamovala ta prostor in je tako rekoč ponarodela. Pa prisluhnimo eni od teh skladb. Še enkrat gremo na Koroško. Avtorica besedila Anita Hudl pripoveduje o Amzeju, ki mu celo življenje slovensko ime spreminjajo v Johana. On pa pravi, če tuj pravo ime so mi vzali, zavednosti mi vzat ne morejo. Če tuj vse, prav vse mi vzamejo, besede, pesmi vzat ne morejo. Amzeja je v glasbi Rajko Stropnik, priredbo je oblikoval Edvard Holntaner. Osmo popevko nocojšnje prireditve Vesele jeseni bo ob avtorju glasbe Rajko Stropniku zapel Edvin Fliser. V šovo me pelali, rekli mama Anzej ime je. Oni so zašribali Johannes, štule po Ingo spusko je. Ko zdaj kličem prve bar se vrajo, djav se mi mi Anzej ime je. Za me boši Johannes, štule po Ingo spusko je. Pa tuj če pravo ime su mi vzali, za vidnosti mi vzat ne morejo. Če tuj vse, prav vse mi vzamejo, beside pis mi vzat ne morejo. Kazal je, što boš Johannes, što lepo Ingo spusko je. Zdaj pa sem, ko hodim štek med lidi, djav se mi mi Anzej ime je. On rekla za me boš Johannes, što lepo Ingo spusko je. Besides
Hvala. Pesem Hanzej, ta skladba ima vse, kar čuti koroška duša. To odslikava, ta pesem odslikava in ima razsežnost in ima izredno močno sporočilno vrednost. Kaj vas je spodbudilo in kako je nastala ta skladba? Le je to pesem navdiha, tista, ki vas ki kar tako privre na plan, ali je to splet kakšnih drugih okoliščin? No, besedilo za to je napisala pokojna Anita Hurl, pravzaprav je to Anzej, ne? Anzej. Hans Johannes je v bistvu nemško, ampak Anze je domačo ime. Je pa res stvar navdiha. Namreč jaz sem doživel tudi takrat, ko sem še bil delal na policiji oziroma milici na meji, sem doživel leta 1972 tisti Ortstaffel krik, če vam je to poznano, ko so table umetali koroške. In jaz sem to doživel in sem takrat prvič videl, kako naši rojaki na Koroškem živijo v hudim, pod hudim pritiskom političnim. In to je praktično druga pesem, prej sem imel tek dejansko že Jormak, od Talberka, od Priberka, tam tudi opisujem te razmere. Anze je pa praktično zgodba enega človeka, ki je hotel biti Slovenc, pa so ga posod zapostavljali kjerkoli v službi, punca, vsi so mu rekli, da mora biti Johannes, ker to je lepo. On je pa rekel, no jaz bom Hanzi, pa Anze, ker je pač to moje ime pravo. No? In to je v bistvu bila usoda vseh teh koroških Slovencev. Vse mi je enkrat rekel, tudi en moj prijatelj tule na Koroškem, je rekel, vse smo pravzaprav, mi si skupaj eni Hanzi tu na Koroškem, tudi Anzi, ne. Vsi smo nekje se borimo za svoj postoj in nimamo, bi rekel, preveč močne podpore na splošno, ne samo politično, tudi drugače, ne. In praktično mislim, da smo s tem, da smo zadeli to bistvo enega koroškega človeka, ki se bori za svoj obstoj, pa mesto v družbi. Veliko zadev obvladate in se z njimi tudi aktivno ukvarjate. Bio vrtnarite, ste radiomater, ustvarjate videoprodukcijo. Velika strast vaša pa je tudi gobarjenje oziroma gobe. Bil pa ste tudi dolgoletni predsednik, ne vem, ali ste še govorskega društva, pa bi morda tudi na to temo kaj. Jaz sem res se ukvarjal z stvarte zadevami. Leta, ko sem bil star 12 let, oziroma že 11 let, me je Tretniku Mirko, Tretniku Fritz, navdušil za radioamaterstvo, pa za izdelavo teh radijskih aparatur. Potem je profesor Stanko Kotnik je bil odličen fotograf na šoli, prej lahko nas je uvedel neki krožek, fotografski oziroma fotoamaterski in sem tam tudi neko diplomo naredil. No, kasnej, gobar sem bil pa že tako od malih nog, v moj strici bil gobar tudi in me ovajil te gobe. Seveda, njih gobarsko društvo nisem jaz ustanovil, ampak je bil pokojni doktor, inženjer Božiko Milovan, on je to prinesel iz Ljubljane, ker tam bil član gobarskega društva in smo ga leta 1970 ustanovili v Šentanelu. Mon povedal, da tudi tam zraven je bil, mislim, Mitja Šipek, inženjer, ki nas je krstil v samorasnike. 4 leta je bil predsednik gospod Božikov, potem sem pa jaz prevzel in sem bil 28 let predsednik. Zdaj tega društva ni več, zaradi drugih razlogov ne, iz tega, da ne bi hotel delati, so se pogoji tako zaostrili, nobenih sponzorjev več ni in vse je treba delati praktično v svoji režiji in ljudje niso več bili pripravljeni delati, jaz pa tudi sam nisem mogel več društva voditi, pa delati še razstav, pa tak naprej. Ampak kljub temu to znanje je ostalo in jaz sem pripravljen vedno vsakemu pomagati, tudi to delam vsako leto. Ljudje me nosijo po cele košare goble in povem, kaj je užitno, kaj ni. To znanje bo ostalo, ne bo pa več organizacije take, ki je pač bila. No. No, ravno to, ko ste zdaj omenil ta del poznavanja gob, mislim, na vse zadnje je to izredno hvalevredno pa zahtevno početje, ker gobe na vse zadnje uživanje gob ni tako enostavno pa preprosto. Greš v gost, nabereš pa poješ to, kar najdeš, ampak je ravno to. Namreč, če si pozamenih 460 vrst gob, pa sem še kar pravi amaterček proti našim velikim strokovnjakom, koji čez 3000 vrst poznajo, ampak za te naše razmere, kar jaz tu na Koroškem najdem praktično, pa kar ljudje najdejo in prinesel pokazati, lahko vzajamem skoraj v teh 460. Vse ostalo so pa same iznagobe, ki so, bi rekel, bolj
eksotično, bi rekel, za naše razmere, ljudje jih niti ne vidijo. Seveda je to veliko znanje in tudi takrat gospod Blaž pa mi je rekel, ne, za tega društva pa ne smeš, kaj izreblaš namreč, to bo pa je tako znanje šlo po zabu, sem rekel, znanje ne bo šlo po zabu, dokler me je živ, ne, bom vedno pomagal ljudem, vendar ne moram se jaz za organizacijo kot neki direktor ukvarja tam neko društvo voditi, pa administracijo voditi, pa te predpise, pa vloge pisati, pa potem ljudje še rečejo, da ko hodimo na izlete, da bo še drago, če ravno sem to zvikto, da bo recimo 40% vedno cenejše, celo avtobus je bila stojna. Mislim, da tudi gospod Dežman Janko, ki je bil moj predsednik, je zelo, zelo veliko naredil za to, da smo imeli te izlete po bivši Jugoslaviji tudi. Ne. No, jaz sem potem pač, ko je on nekako nehal, ko je on tudi ugotovil to dejstvo, da ni več take klime, da bi ljudje delali kaj stojni in je rekel, pač ne moč delati. No, jaz sem pač ostal naprej. Vi ste vašo poklicno kariero podoživljal tudi, bi rekel, znotraj te naše doline, če ste tako izrazim, predvsem tu na relacije Ravne Prevale, bil ste v Palomi, oziroma mi smo takrat rekli papirnici Prevale, delo ste v železarni Ravne, kasneje ste svojo poklicno pot, bi rekel pa kariero, zaključeval tudi na občini Ravne. Skratka, imate neki vpogled in lahko kompetentno ocenite, kako se je razvijal ta prostor. Sočasno bi vas pa vprašal predvsem to, neko, če primerjate takrat neko, glasbenik kot tudi družbeni kritik na vse zadnje, saj ste tudi v to smer se precej udejstvoval. Kako bi danes veliko res takole bežno oceno takratne čase zaposlitvenih možnosti, pa socialno sliko, pa današnji čas oziroma drugače bom vas vprašal, ali ste po tej plati, te poklicne karierne poti dobil navdah za kakšne skladbe? Ja, sigurno da, ne. Mogoče glih konkretno v tekstu se to ne izraža, vendar samo moje pojmovanje humanistike, humanega sistema, je izhaja dejansko iz prejšnjega sistema. Živeli smo v družbi, ki je bila zelo malo stresna. Zelo malo stresov je bilo. Vsakdo, ki je bil zadovoljen s tem, kar ima, in to bi človek mogel biti vsak, je imel možnost, da se v tem prejšnjem sistemu udejstvoval in je dosegel tudi rezultate. Bilo je dost več solidarnosti, recimo glih pri tih naših gobarskih zadevah, mi smo v železarni imeli, smo dali vloge in so tisti naši člani dobili 3 dni plačanega dopusta, da smo lahko razstave pripravljali. Kasneje je to vse ugasnilo in smo mogli delati s svojimi dopusti. Bilo je pa tudi tako, jaz bi rekel, jaz sem tudi prav študiral, ne, in kot pravnik vem, da je bil tu in to je nespodbitno, najbolj humani sistem na svetu, kar je. Res je pa, da so posod zravno se najde tisti tudi negativci, ki to znajo izkoristiti, vendar toliko, ko ga danes ljudje izkoriščajo nekateri posamezniki, tega nikoli ni bilo prej. Ne. Kot glasbeni promotor Koroške bi vas vprašal oziroma mnenjo o sedanji členitvi Mežiške doline. Čas vemo, da je bila Mežiška dolina ena občina, ena lokalna skupnost. Danes v tem prostoru beležimo 4 občine. Imate morda tudi kak kratke komentarje? Jaz mislim, da vedno so večje enote dost bolj samozadostne kot pa manjše. In če mogoče sem zameril tem županom, ker sem bil včasih tudi pri njih, da so mi sponzorirali našo gobarsko društvo, vendar dejstvo je to, da občina bi mogla biti samozadostna. Se pravi, je mogla imeti ekonomsko bazo tako, da sama preživi pa manjšo pomoč od države zahtevati. Ne pa, da nekateri živijo praktično večinoma na račun vseh ostalih, ki so v nekem kraju oziroma v neki državi. Taka členitev namreč je nastala iz političnih razlogov, da so nekatere stranke, ki niso bile prej toliko vidne, dobile svoje občine in to se točno vidi v naših občinah, kako so Črna bolj rdeča, Mežica bolj črna, pa Prevalje tudi Ravne, pa tudi delom, no, zdaj se tudi spreminja, ampak pustimo te razlike. Mislim, na splošno ni dobro preveč členic. Avstrijci so zdaj pogruntali, so zmanjšali število občin na polovico. 180 milijonov prešparali. Če imamo mi ta denar, ven javni službenci več ne bi rekli.
takole, kot ste zdaj omenil, tako bi rekel, lahko zasledimo ali pa nekateri imamo občutek, da na Koroškem zelo radi delamo meje in tudi tiste umetne meje, tudi tam, kjer jih ni. Danes je to razmejevanje pri nekaterih zelo močno prisotno. Mežiška dolina kot ena celota, kar ste povedali, je bila lahko nekoč samo zadostna in kot neka močna tvorba, ki bi samo sebe priživela kot skupnost. Danes pa v času, ko je svet funkcionira vse bolj brez meja, kot radi rečemo, svet postaja globalna vas, gredo pa vaše skladbe pa teksti tudi v to smer, da presegajo te meje. Čeprav sočasno pa lahko zasledimo, da znoter, čeprav veliko gre za umetniško ustvarjanje, ampak meni je mnogo bližje rekel, tisti vers, ki pravi, če bi glasil, kot pa kot glasi, ne bom ga ponavljal, ampak če bi glasil, bom mejo odpravil, pa bom kvit, ne pa bom mejo napravil, pa bom kvit. Morda. Ja. No, jaz sem leta 1976 napisal pesem, tudi o tem o naših koroških rojakih, in sicer pogledam karavanke, ne? Ena popevka, na kateri račun so mislili, da sem jaz, ne vem, koga narje zaslužil, namreč takrat, ko smo šli v Evropsko unijo, so vsi pričakovali, da me s toga na meji prepel, vendar me pač niso povabili, pa nič kaj takega, jaz se nisem to sekiral. Ta pesma ima zelo globoko sporočilo, ko bo Evropa nekoč brez meja, vsi bomo brati in sestri. Zdaj, in dejansko se to dela zdaj, vendar še kljub temu so še take, bi rekel, neke sile, ki hočejo delati meje postavljati. Zdaj se vidi v tem primeru Grčije, Nemčije, ne, vse je res, da če si človek nekaj dolž mrš vrniti, samo ne moreš pa človeka tako ponižati, da ga daš na kolena in ga potem kot nekega služabnika obrnavaš. Namreč treba je vedeti, jaz sem toliko razgledan, da vsi ti narodi, ko so ekonomsko najbolj močni, so izkoriščali ostale, vse največ smo bili izkoriščani Slovani. Pa eni rečejo, kaj je mu to v Sloveniji, gre v Avstriji. Avstrija je bila velika država, ki je izkoriščala vse slovenske narode in se je to bogatstvo nabiralo leta in leta. Mi smo dejansko samo plačevali. Jaz vem, ko sem študiral zgodovino, koliko so naši Angleži izkoriščali, koliko so nas Francozi, koliko so nas Nemci. Samo za kratek informacijo. Delnica, ki so vložili Francozi v industrijo bakra, v rudnike, se je povečala, povrna 1400-krat. V rudniku Mežica so Angleži pobrali najboljši svinc in se je 1300-krat obratovalo, obrestovalo tale v njihov ložek. Recimo v železarstvu v Bosni so se med tam tistih rodarskih krajih se je nemški kapital oplemenitev tudi 1400-krat. In tako je bilo, da v Jugoslaviju takratno so lahko izvažali samo harmonike, kolesa, pa pristalne stroje, ničke orožje, to je Hitler hotel imeti sebe. In to izkoriščenje se danes vidi, vse tam je baza ostala bogata in mi smo pač vedno tisti bliki smo delali. Teda jaz spoštujem naše Slovence, da smo kljub temu, da smo bili skos na prepihu, da smo doživeli in da smo zdaj dejansko relativno zelo dobrem stanju napram ostalim evropskim državam. Ne? Dejansko omenil ste skladbo, ki ima širšo tematiko povezovanja, ki presega Mežiško dolino, slovenske meje, sega daleč preko karavank, pa je dajmo prisluhniti. Ko z okna gledam na karavanke, beže mi misli kako oblaki, stran, kjer moji rojaki borijo se za pravice manjšin. Naročam soncu, naj jih pozdravi, modri daje upanje vzori. Naročam ranku, naj jim da sanje, praznik nas vseh. Ko bo Evropa nekoč brez meja, si bomo bratje in
Po tej skladbi bi morda priskočila na naslednji sklop pogovora. Zasledil sem pri vas, da ste tudi bloger. Imate svoj blog in zelo pomljivo je v naslovu zapisano. Biti ali imeti, to zdaj je vprašanje. V nadaljevanju tudi citirate Shakespearea, in govorite, da bi tudi on danes spremenil tisto svojo znamenito misel biti ali ne biti v biti ali imeti. Pa bi morda tale vaš, bi rekel, uvodno najavo v tem blogu pokomentiral. Glejte, to je pač eno članko, ki sem jih napisal. Namreč, jaz sem veliko prebral tega, pred leti sem imel na večeru, 5-6 let nazaj, kar 4 svoje naslove: zdravo življenje, biovrtnarjenje, gobarjenje in glasba del mojega življenja. Žal je potem to na večeru ugasnalo, ker večer slabo pač nekako zdaj ne posluje več in so to ukinili. No in ta članek je bil ponovljen. Zakaj gre? Biti, če hočemo človeštvo kot rasa preživeti, kot civilizacija, bomo morali dati predvsem na ta del, na ta vidik. Ne, da ima nekdo milijonkrat več kot pa drugi, ki komaj živi. To je temeljni problem tega. To je smrt našemu pokojnemu maršalu Titonu dati prav. On je skoč govoril tudi takrat. On je rekel, ako ćemo čekati, da oni ljudi tamo prestaju da bude ratovi, moramo da damo svima jednake uslove, malo da je po srčku govorim, glavno da mora biti svi enako, u nekem položaju in potem da bojo svi imeli možnost preživeti, ker če bo imeli možnost preživeti, bo dali tudi kaj od sebe. Če se bo pa večno borili samo svoj obstoj, potem ne mora biti razvoja. To je latinski pregovor primum vivere de inde filozofari pravi, najprej treba živeti, pa filozofirati. Zdaj pa, če ti samo filozofiraš, brez materialne osnove tudi nikamo ne vodi. Ne? Pravite, da je dobro vedno biti pozitivno usmerjen, pa vendar je to premalo. Če ima taka usmeritev manjšina svetovnega prebivalstva, seveda velik ta pozitivna usmerjenost na nek način zbledi, pa če postane marginalna vrednota. Nadalje ugotavljate, da zaradi vse bolj brezobzirnega izkoriščanja naravnih bogatstv in tudi človeških potencialov, kar nekaj odstotkov ljudi živi na svetu, ustvarja svoje lastne imperije in bogatstvo ravno na račun teh, bi rekel, šipkejših, bi rekel, ki
ki nimajo teh, bi rekel, položajo pa možnosti, da se bi kopičili bogatstvo. Sveda, tu ta eksploatacija, tudi ko tako jo omenjate podobe matere zemlje, kaže, bi rekel, tudi ta naša zemlja vse bolj, bi rekel, se upira in tudi narava kaže, bi rekel, z raznimi ujmami, pa vse te stvari, ki se nam dogajajo tudi zdaj v tem času, vidimo, da v sredozemlju, ob Jadranski obali, to so nepojmljive burje, katastrofe. Tudi v to smer razmišljate. Sveta, jaz namreč, jaz sem vedno govoril, da ima narava vedno, narava ima vedno prav. Na koncu narava vedno tako naredi, no pa še, človeštvo lahko zgine, vendar življenje bo ostalo, bakterije, tisti najmanjši virusi, te zareve bo še vedno ostale in bo začele novi krok, mogoče, ko se bo človek, če bo tako šel naprej, preko se uničil. Da bi lahko tako živeli, ko zdaj živi peščica teh najbolj bogatih na svetu, Američanov, bi morali imeti še dodatno 4 planete Zemlja. Namreč zdaj so začeli Kitajci, ki so bili časih poljedelci, pa so uživali predvsem to rastlinsko prehrano, začeli živeti po amerikansko. Vidite, kako imajo zdaj, morajo zmanjšati emisije plinov, tam je Kitajska, ima tako največjo gospodarsko rast in to je vse povezano z okoljem. Narava ni neizčrpna, to je zaključena celota in če ti to izkoristiš, prej ko bo si izkoristil, prej bo zmanjkalo tega. Ne? In dokler namreč te ujme, ki so, so direktna posledica strahovitega izkoriščanja, bezobzirnega izkoriščanja narave. Ljudje, recimo južnoameriški pragost, amazonski, ki so pluča našega planeta, mi dobijamo tam kisik, so ga že 60% posekali, pa požgali, naredili ven farme za tele genetsko spremenjene koruzo, pa sojo, pa dejansko, da firma McDonald's ima še večje resurse. To vodi samo v propast. Vendar to kapitalistu ne zanima, zanima preproste ljudi. In jaz govorim o tem, da to bo mogli mlada generacija se prej, ko se je osvestiti, pa nares neko revolucijo, ne vem, na nek način, ker to samo od sebe se nikoli ne bo nehalo. Ker ljudje so požrešna bitja, iz psihologije vemo, da eden, ki ima nekaj, hoče še več imeti. Ko mu daš več, recimo, zanimiv primer, ko so ameriškega milijarderja vprašali, imel 4 milijarde dolari, pa staro 80 let, cel se je že tresil, imel pa rojstni dan, so rekli, a kaj si pa zdaj želite, verjetno v smislu, da bo rekel zdravje. Ne, je rekel, da je imel 8 milijard. Zanimivo, ja. Pravite, ravno tole bom vas citiral tudi v tistem blogu, pravite, požrešni kapitalisti se ne sprašujejo, ali bo kaj še ostalo za naše potomce, važno je, da imajo danes največje možne dobičke. Kvaliteta zraka, zemlje, vode, posledično hrane, jih ne zanima, kaj pride. Vse pa sveda, pričenje sprašovati takrat, ko se jih dotakne zdravje, ko je zdravstvene težave. Tako, tako. Glejte, Indijanci so rekli, ko so videli, kaj delali te belci, ne? Ko so prišli v Ameriko, so rekli, lepo eno pleme, poglavar je rekel tistega plemena, tem, šele takrat, ko bojo zadnjo reko onesnažili, ko bojo zadnjo ribo potegnili z vode, ko bojo zadnjo drevo posekali, bojo ugotovili, žal prepozno, da zlata in diamanto ne morajo jesti. Da to ni užitno. No, to je tista znamenita misel, samo očitno jo slišimo tisti, ki imamo bore malo vpliva, da bi svet spreminjali in tudi svet spreminjati, vemo, ravno ob vseh teh ugotovitvah se vedno lahko vprašamo, kako pa zadevo spremeniti, prej ste omenili revolucijo. Je še kakšna, bi rekel, Glejte, pot? Jaz sem tudi bral knjigo enega filozofa, velikega znanstvenika, Viljama Tatla, on ko piše Hrana za mir. Kdaj se je začelo nasilje in sovraštvo? Ko je prevladala živinorejska kultura. Dokler bo poljedelstvo tam v Mezopotami, niti ni bilo nobenih vojn. Ko so pa ljudje začeli goveda in so mogli se ukvarjati s temi močnimi živali, so postali tudi nasilni. In zakaj gre? Že Sokrat je pred 2500 leti imel diskusijo z enim Glaukonom, ki je bil zagovornik živinoreje. Je rekel, vsem pogledajte, mi imamo zdaj doma krog hiše vrtove, ki zadostujejo za preživetje naše družine. Če pa hočemo mi gojiti
živali, rabimo 20-krat več zemlje. Kaj je to prevedlo do tega, da bi začeli osvajati novo zemlja in do vojne in do sovraštva? In to je bistvo vsega. Če bi spremenili to brez kakve druge revolucije, to je revolucija v bistvu v glavi, da gremo v polno vredno rastlinsko prehrano, ki je dostopna 5 milijard pa 100 milijonov ljudi na svetu živi na podeželju, izključno tako in ne poznajo nobenih teh bolezni, ne raka, ne srčno-žilnih bolezni, ne Alzheimer, ne Parkinsonove bolezni, na zapadu je pa to pokončuje srčno-žilne bolezni, rak je številka ena in to za 2 milijarde pol ljudi, ki so ta način imajo in ga živijo. Dejansko že prej v napovedniku, kot sem vas predstavil, da imate zelo širok pogled in dejansko zdaj v tem pogovoru lahko, to samo pritrdim, dejansko razmišljate širše, globalno in po tej plati bi morda zdaj navezal eno globalno temo, ki pa ne bo tako resna, ampak je seveda izredno promotorska. Teh globalnih dogajanjih imamo Korošci na področju športa, konkretno alpskega smučanja, mega zvezdnico, globalnih razsežnosti, če se tako izrazim. Zanesljivo ruši vse meje je zaradi tega in je zaradi pristopa garaških treningov tudi pozitivna vzornica. Govorim seveda o naši Korošici Tini Mazi in tu ste vi dobo tudi navdiha za glasbo, vi ste ji posvetil eno kar tako spodobno, lepo pesem, pa bi morda... Ja, gledajte, jaz namreč, to vam nisem še omenil, delam že 22 let vsako leto post. Enkrat, dvakrat na leto sem se vse stvarte države ozdravil, veliko, veliko zadev, če ravno to medicina strašno odsvetuje, tisti, ko nikoli ni zdelali post, odsvetuje, jaz vam pa povem. No in kaj se dogaja? Med postom se ti tako ščistijo možgani, ker takrat nič nimaš, namenega holesterola, v bistvu vodo piješ, ali kak sok, redki. In po noči jaz ponavadi ne moram spati, ker sem poln energije, se zbudim zjutraj ob dveh, treh in ponavadi takrat kako pesem napišem. Tudi, ne vem, če nisem tudi Anzija takrat, ne Anzija sicer nekaj, ampak druge pesmi sem pa napisal. In tudi ta pesem o Tini Maze, jaz sem tako mat imel že zdavno napisan, da bi skupaj s Fricerji ga pela na melodijah morja in sonca, drugačno vsebino. Eno jutro se zbudim med tistim postom, mi ta pesem začne po glavi kljuvati, lej, Tina Maze je, zakaj pa ne bi njih tako mat posvetil. In sem ga napisal 10 minut. Ta besedilo je rezultat 10 minut, kot je vredno ga poslušal to pesem. No. V glavnem, jaz sem to čutil eno tako potrebo, da se zahvalim. In sem bil tudi prvi, ki sem se hotel zahvaliti na tak način. No, potem je bil še Edwin Flisser za neko podobno zadevo, vendar malo drugačno. No. In mislim, da je dostojna. Če ravno je pa neka prepoved na Koroškem radiju, tega niso hoteli izvajati, ker ba je, da je nekdo, njen menažer, prepovedal, da se o nje piše karkoli. Ne? Mislim, malo čudno zadevo. Ta pa prisluhnemo mi te skladbe. Smučarska si ti. Number one, number one, ti si naša number one, tudi če ti si vidno prva. Number one, number one, ti si naša number one, danes in za drugi dan. Tina, daj, Tina, daj, rad veseli naše daj, Boy, you said.
sem zastajali. Ko na stopničkah se smeji, takrat mi smo srečni vsi. Nega moži neleganca, najposem slovencem zor, neutrudno radost sem deliš, kraljica smučarska si ti. Number one, number one, ti si naša number one, tudi če nisi vidno prva. Number one, number one, ti si naša number one, danes in vsak drugi dan. Ti nadaj, razveseli naše kraj, saj s teboj v srcih si živi. Smo v obdobju, ko poteka pevska revija od Pliberka do Traberka. Kaj vi mislite o tej tradicionalni reviji pevskih zborov, ki povezuje in utrjuje nacionalno pripadnost? Pa verjetno, če imam prav podatek, imate tudi vi svoj delež znotraj tega. So tudi kakšne vaše skladbe, ki so jih povzeli, pa bi morda tudi ja, glejte, jaz pravim tako, da se namreč tudi šaljivc, čas, če sem brovala na Fordo in vedno neke take podobne zadeve probam v življenju forsirati, pravim, ko pjeva, zelo ne misli, to je hrvaški pregovor, kdo poje, vse takrat, ko poje, ne more kaj hudobnega delati in čim več bi peli, manj bi imeli neumnosti počenjali. Je pa res, da to moje popevko Anzej so najmanj, ne vem, jaz osebno vem, ni sedem ali osem variant, ki so jo predelali, recimo celovški zbor, na celovški gimnaziji ga poje, to je 30 članski zbor, potem oktet Suha, Dravogreski oktet in po Sloveniji kar nekaj zborov, ki to moje popevko Anzej pojo. In to Anzej je vedno večinoma vrhunc večera. Jaz sem bil enkrat na en koncert povabljen gor v Pliberk, Pliberški kulturni dom in na koncu oktet Suha poje enih pet mojih pesmi, ne? Korežno pred Pogovaj, pa tak naprej Rožankica, pa tak naprej in par pesmi, namreč jaz sem bil 12-krat na tem festivalu Vesela jesen, no in Anze je bil dejansko špica tista, ne. In jaz sem cel večer čakal, sem bil že malo nervozen, brat me je gor spravil, gre, ma tam posluša, ma cel večer so pil druge pesme, na koncu je rekel, zdaj pa sledi vrhunc večera, pa sem pa štiril, kaj pa to je bo. In so Anze zapeli oktet Suha, pa jaz sem tudi malo sentimentalen in videl, smo mi malo solzice pretekle, kaj je bo to pesen, ki si jo predstavili kot pesen, ki na vsakem koncertu daje kot konc, vrhunc tega, ne. To je en del in tudi te zbori, Koroška poje, to popevko tudi prepevajo, toliko sem jaz povezan s tem. Pa tudi še z drugimi, jaz sem rekel, da imam za oktet Suha celo ne štiri pesmi. Morda tudi malo komentarja na temo, aktualno temo. Sedaj v vseh medijih več ali manj zasledimo objavo visokih prijemkov, visokih plač in ostalih privilegij, ki jih imajo profesori. Ta izplačila so za nekatere enormno visoka. Lahko rečem, da živijo na veliki nogi, če to drži, kar mediji objavljajo. Vas bi pa vprašal, koliko pa se da kot glasbenik preživeti na neki dostojni ali visoki ravni ali sploh preživeti glasbenik vaših kakova za to ali v tej naši državi? No, jaz sem v bistvu na zabavni muziki, ampak jaz sem vesel, če imam kolikor toliko kak špil, kje za kje, največ tekvalstvo tudi igram. S tem se da nekako pomagati. Če samo od tega živiš, je bolj slabo. Razen, če nisi Oliver Dragojevič pa Dalmatinske klape, ki pač tudi zdaj harajo po Koroškem, pa po Sloveniji in prodajo to, Slovenci pa to kupujemo. Vse dejansko je ta muzika zelo lepa.
taki bi lahko recimo živeli še od glasbe. Pri nas tu na našem malem območju, na zabavnem, ti ansambli pa posamezniki bolj ali manj životarijo. Zadnja leta pa sploh, ko ni več take konjunkture. Jaz tudi sam vidim, da tega ni več, niti v Avstriji ni več toliko tega, vsi bolj šparajo. Upam, da se bo malo ta krivulja zdaj obrnala vzgor. Kar pa govorite o teh enormnih dohodkih. Vete, mi smo čas imeli, vse dobro, vete, vse smo oba živeli v socializmu. Največja razmerje plače je bo 1:5. Generalni direktor Paloma je imel 5-krat večjo plačo kot naša Snežilka. Zdaj je pa malo 1:50. Zelo dost več. Da ne govorimo o teh, zakaj pa človek toliko rabi za svoje preživetje. Ker če on tako živi, mora za to delati 10 tisoč ljudi, da mu tisto razliko pokrije. To je pa tisto izkoriščenje človeka po človeku, tipično kapitalistični odnos. Na koncu če bi ti ljudje potem investirali ta denar v dobro splošno, večinoma pa ta denar šparajo v tistih oazah, če države okrog prinašajo, pa davčne utaje delajo, kar kaže vse na negativno konotacijo tega finančnega kapitalizma. Zakaj mi plačujemo te zadeve zdaj? Zato, ker so to nekateri požrešne že ta sistem prenapihnali in naredili finančno, bi rekel, dost bolj napihenega in zdaj to plačujemo tudi mi, vsi. Ne samo mi, Slovenci, cel svet, cela skupnost. Ne? Ja, zanimiv komentar, da mu lahko pritrdim. Prijel ste številna glasbena priznanja, priznanja vedno prijajo in vsa imajo svojo razlog in svojo utemeljitev. Pa vendar, ali ste na katero priznanje še posebno ponosni oziroma pa bi tu morda kaj izpostavil. Največ je bil na tem glasbenem področju. Jaz sem bil 12-krat na popevke Vesele jeseni v Mariboru, pa različno se imenovala na rečni festival. 4-krat sem bil nagrajen, poleg tega so bili nagrajeni tudi soavtori, Mitja Šipek je dobil tudi nagrade za popevke, ki smo skupaj pisala. Dobil sem, bil sem 12-krat na tem festivalu, kar tudi tako malo ni, ne. Jaz nikoli nisem kakve veze uporabljal, da bi prišel na ta festival. Jaz sem poslal na natečaj in sem bil sprejet, bil sem pa 12-krat. Od 16-krat, ko sem poslal, se pravi, 4-krat nisem bil, kar ni tako čudno grozno. Zelo sem tudi nekako, bi rekel, ponosen, da mi je večer v okviru tiste akcije Bobo Bob, imeli so pa drugo istočasno sporedno Bobo Blok, tista misel, ko ste prej navedel tam, namreč jaz sem napisal, zakaj sem dobil takrat nagrado v Bobo Blok, imam doma tako lepo skulpturo, rekel sem, tam je namreč tako, bodite vedno pozitivno usmerjeni, nasmejte se, kadarikoli imate čas, tudi samemu sebi, čeprav je to najtežje. Če se sam sebi nasmisli onak, lahko je ti drug monorce dela pa se posmehuje, sam se nasmeji, ker tisti, ko sam sebi nasmeji, prizna, da je šibek, da ni neka ekstra bitja in tudi ljudje to ponovadi spremljajo pozitivno. Ne? Da se malo ponečuje sebe, zakaj pa ne? Če je to tako, pa če te nič ne prizadene, da to, mislim, nič ne stane. Ne? No, kot rečeno, imel ste kar nekaj nagrajenih sklad, pa to skratka izpostavil ste pa zdaj ravno en segment tega, bi rekel, misel, ki vam je očitno tista najdražja, ki vam je tudi tako nagrajena, skratka. To pač priča, da niste, bi rekel, ekskluzivno samo na glasbenem področju, ampak tudi širši mislec in imate, bi rekel, tisto sporočilno moč pa idej, da pa želite skozi to tudi vršiti poslanstvo osveščanja. Hočem to povedati na tem gobarskem območju, oziroma področju, sem to dobil, imam naziv mentor, jaz lahko poučujem ljudi v gobah, imam doma tudi to diplomo, mentor poznavalec gob, ne, za tisti obseg, tam do 600 vrst, nekje imam tole, tako bi rekel, certifikat. Pa dobil sem tista razna priznanja v okviru stroke, recimo gobarske, tudi imam doma, se bom verjetno tam potem tudi se bote videli na imam tiste svoja priznanja tam nekje na zajeta. Na nek način v tem pogovoru sva tako priletela že kar veliko stvari, pa zdaj bolj ob zaključku tega najnega pogovora. Ali želite kaj še sporočiti oziroma kakšno, kaj izpostaviti, kar sva zdaj izpustila, zaobšla pa? Namreč, zelo pomembno zadevo, mislim, da o tem bi mogli še eno posebno oddajo narediti. Bistvo tega, kar povzroča največje stroške zdravstvene, kar ruši vse svetovne zdravstvene sisteme, je
nepravilen način prehranjevanja na zapadu, ki ga na vzhodu 5 milijard ljudi tega ne pozna, ker živijo pretežno na rastlinski prehrani, veliko škroba, vse vrste sadja in tega, ti sploh ne poznajo skoraj teh bolezni, izjemoma. Na zapadu, lejte, srčno-žilne bolezni, morilč številka ena do nedavnega. V Ameriki bo 85% ljudi umrlo zaradi prehrane. Prehrana vpliva od 85-90% na zdravje. Gibanje, tisto tekanje, ko viš, ko gledajo tekanje, sem pa tja, samo 5-10% vrhunski športniki. Vplivi okolja so pa ostalo, recimo, tri, genetsko, ljudje mislijo, da so genetsko, da so vsi, recimo, genetsko, samo 2-3%. Vse ostalo je pa navade, ki so jih podedovali, recimo, otroci po svojih starših. In to so prehranjevalne navade, ki so uničoče. Namreč, iz česa je človek narejen, iz česa drugega pa iz prehrane. To je to. Kar v sebe daš, tega se naredi. Če daš napačno, boš napačno zgrajen. Ampak mislim, da to je tema za kako drugo. No, tako kot ste rekel, tu bomo zanesljivo